Ne dvomim, da se bo danes plesalo do zgodnih jutranjih ur, začeli pa bomo že na samem začetku, in sicer s folklorno skupino Sovodan, ki deluje pod okriljem turističnega društva Sovodan že 40 let. Poleg ohranjanja plesa in pesmi skrbijo seveda tudi za prikaze ljudskih običajev, koledovanja, pustovanja in koš. In na prvem nastopu nam bodo predstavili Prešernovo Urško, za katero je odrsko postavitev pripravila kar njihova vodja. Mogoče, če se ne spomnite, kakšna je bila ta naša Urška. Na starem so trgu pod lipo zeleno trobente in gosli in cimbale pele. Plesale lepote z Ljubljane so cele v nedeljo popoldan, kot danes, z mladenči vesele. Bila je kraljica njih Urška Brhka, plesati ni dolgo nje volja bila. Je znala obljubit, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna. Možake je ta Urška dolgo vodila za nos, ampak kot vsaka ga staklje na zadnje, ki bil i je kos. Folklorna skupina Sovodan in njihova Urška. O, ta Urška, Urška, ta je bila ena posebna dekle. Sej, taka, videti umirjena, fina, taka, prav riščedna, ne? Sam pa te druj stran je pa prehnana, prevzjetna. Le kako se ona z vsemi spahleduje, jih osvoje. Ne čudno, da vsi mažakari trapaje za no, ne boje ta mladi ali pa ta stari. Ona jih pa sprijetno uliče za nos. Sam, za no brislak djal, da je zvita kot lsica. Se prav ba jim, da bi še majha puba lak spela. Ma, sam kar ne se ahta. Ni tak dele čudalina, kodr teče vada. Res ni Ljubljanca, sam vada i vada. Ma, bel bo zašumilo, zapihalo, pa se bo znajdu to mož s črn klabukam. Pal se pa lak sam predstavljema, ki bo ratalo on steha. Ja, prav res. No vem, bo videl, ki bo. Ja, sem jezero, da te bom tohor v teh ričih dobil. Ja, kaj pa je s tabo? A ti spet preširam po buči daje. A dej, no, pust se skupi. Pet, ko greva rajš plesat. Thank you.
Povodni mož, pa koliko je bil čedana, ne? No ja, tudi moj majmu pobu neč na fali. Končno, ja, pa še Urška mi ga ne bo mogla speleti, ja? Pa končno se je najdu Adn, da je ukratil. Zdaj pa ne vem, lahko sam še sreče zaželima tam med valovi. Joj, same lepe besede imaš od mene, pa dej no. Gremo naprej, bomo še kaj počli. Folklorna skupina Sovodan prihaja v drugem nastopu s pravo klasiko, ki so jo naslovili Ob bistrem potoku. Gre za ples, s katerim so plesalci in plesalke začeli pot pred 40 leti in tudi danes ga boste zaplesala dva para, ki plešeta že vseh 40 let. Noge res niso več poskočne in mlade, je pa veselje do plesa in dobra volja na vajah in nastopih tisto, kar šteje, pravijo plesavci. Prvotna odrska postavitev je delo Sandija Pustovrha, današnjo izvedbo pa je, tako kot predhodno, v svežo preobleko postavila Majda Strel. Folkloristi pravijo, naj se pleše! Bye-bye.
Thank you.
Thank you.